Dragi prijatelji, krščanski demokrati, danes se poslušamo o našem skupnem delu, naših vrednotah in medsebojnem sprejemanju. Poudariti želim, da smo Slovenci iznajdljiv, pošten in delaven narod. Zato je prihodnost v naših rokah in v rokah krščanskih demokratov. Veliko je bilo preizkušenj, kjer smo spoznali pomen narodne enotnosti, pomen povezovanja in pomen gradnje skupne prihodnosti, zato smo se krščanski demokrati izkazali kot garant za boljšo prihodnost. Če govorimo o prihodnosti, kot jo vidim sama, je to prihodnost, ki jo moramo graditi na naših otrocih. Otroci so naša garancija, zato je povečanje števila rojstev v prihodnjih letih nuja, če želimo, da bomo kot narod preživeli, da bomo ohranili jezik, da bomo imeli dostojno, predvsem pa varno starost. Brez otrok ne bo šol, gospodarstva, zdravstva, kmetijstva, zunanje politike, infrastrukture, obrambe, ohranjanje stvarstva. Narod, ki sam ne poskrbi za lastno preživetje, je mrtev narod. Brez otrok ni Slovenije in ni domovine. In kdo ima danes jasno zapisano v svojem programu, da spoštuje človekovo življenje od spočetja do naravne smrti? Samo mi, krščanski demokrati. Na to moramo biti ponosni in to poudarjati, kajti na tem sloni naša sedanjost in prihodnost. Prihodnost je v rokah tistih, ki spoštujejo človeka in njegovo dostojanstvo, ki branijo in spoštujejo življenje, resnico, spoštujejo svoje prednike, spoštujejo našo različnost in spoštujejo Boga. Krščanski demokrati želimo tej državi dobro, da bi njene institucije delovale pošteno, pravično, normalno v korist vseh državljank in državljanov in ne le izbranih elit in posameznikov, ki naj bi jim pravice pripadale še iz prejšnjega sistema. Krščanski demokrati se ne slepimo, da je v naši državi vse tako, kot bi si želeli in pričakujemo. Opraviti imamo z veliko zgrešenostmi, stranpotmi, ki zaradi napačnih odločitev levih vlad krojijo naš vsakdan. Ustanavljanje državnih podjetij, varčevanje na upokojencih, podhranjenost v domovih za ostarele, zatiranje slovenskega podeželja in kmetov, odrekanje pravici do življenja nerojenim otrokom, zbiranju zamaškov za operacije otrok tujini, saniranju državnih bank brez iskanja odgovornih, vzdrževanje tajkunov z davkoplačevalskim denarjem, uvajanju novih davkov in poseganju v svobodo govora so odločitve, ki jih krščanski demokrati ne podpiramo in jih nikoli ne bomo. Krščanski demokrati zagovarjamo pravično, varno in pošteno državo. Želimo normalno Slovenijo. Gradimo jo skupaj. Dela je veliko, delavcev pa malo. Zato si želim in vas pozivam, da bi se vsak od nas skladno s talenti vključil v aktivno prenovo družbe. Z delovanjem in prevzemanjem odgovornosti na delovnih mestih, v lokalnih društvih, pri čebelarjih, gasilcih, pevskih društvih, humanitarnih organizacijah, društvih upokojencev, balinarskih, kegljaških in nogometnih klubih, kulturnih društvih, klekljarcah, folklorni skupini, turističnih društvih, mladinskih in študentskih organizacijah, kmečkih društvih, kmečkih ženah, podeželski mladini, strojni krožki in politični stranki. Če ne bomo aktivni in odgovorni državljani, nam zagotovo uspe prekvasiti družbo
ker vse, kar delamo, delamo iz ljubezni do bližnjega in domovine. Zato sem vse to naštela, da vendar se najdete v teh društvih. Skupaj bomo lahko vse to prekvasili družbo in gradili našo bodočo, lepšo prihodnost. Zato sem vesela, da se je naša draga predsednica Ljudmila Novak ponovno odločila, da bo v prihodnje vodila, usmerjala, predvsem pa demokratično dopuščala delovanje vseh nas in vas. Dragi prijatelji, želim, da je krščanski demokrat tak, ki ne dela zase ali za koga izmed nas, ampak za skupen cilj in blagor našega naroda. Biti politik, biti krščanski demokrat je poslanstvo in služenje. Ne bojimo se prevzeti odgovornost. Ne nasedajmo tisti miselnosti, ki politiko vidi umazano, kot umazan posel, ampak je to, kot pravi papež, najvišja oblika služenja. Politika je delo za skupno dobro. Krščanski demokrati smo sposobni, pripravljeni, včasih le premalo pogumni. Vendar, če ne bomo mi, kdo bo? Hvala.